Živjo. Danes bom odgovorila na eno vprašanje, ki se ga zelo velikokrat sprašujemo, pa največ teh vprašanj tudi jaz dobim. Torej, kako kreiramo svojo prihodnost, oziroma jaz mogoče rajši rečem, kako kreiramo svojo realnost, zato ker prihodnosti v bistvu ni obstaja, samo moja realnost zdaj. Torej, kako se uresničimo želje, kako dobimo to, kar hočemo in tako naprej. Ja, zato dejansko obstaja formula, po kateri lahko gremo in dobimo vse to, kar si želimo. Mogoče na začetku je treba malo vaje, pa ne zaradi tega, ker je tako težko, zelo enostavno, je čist simpel, tako simpel, da je mogoče se sliši, da je kar prelahko, ampak mi smo se naučili, kako tega ne delati in zato se nam to ne dogaja. Najlažje bom to kar narisala, da bo bolj jasno. Ok, torej, tukaj sem jaz in imam neko željo. Želja. To je pa neka premica oziroma življenje, ki se dogaja in recimo, da je tukaj eno leto, samo zato, da si lažje predstavljamo. Eno leto, evo. Ok, in zdaj tukaj je ena želja, potem še naprej želja. To so želje, ki se nam v tem letu oziroma v življenju dogajajo. Veliko večjih, ampak jaz bom zdaj narisala bolj malo, ker nimam toliko prostora oziroma nima nobenega smisla, da toliko narišem. No, in zdaj, tukaj je pa uresničitev, upam, da se vidi kaj brati. Uresničitev, tukaj tudi. Okay. In zdaj naraven proces, ki se dogaja, če mi tega ne motimo oziroma če smo to, kar naj bi bili tukaj na tej zemlji. Torej, kreatorji svoje realnosti oziroma... To je neke vrste naša zabava. No in zdaj, jaz imam željo, grem naprej in ta želja se mi uresniči. Spet grem naprej, dobim spet eno željo, grem naprej, ta želja se mi uresniči. Ok, tako in tako naprej. Tako bi mogli, oziroma tako gre, če mi pustimo to vse. Primer. Zdaj pa, kaj se pa v resnici pri večini dogaja, večinokrat ne vedno, ampak tudi takrat, ko se ne, niti ne vemo, kaj delamo prav, da tega ni. Torej, mi pa vsakodnevno delamo tole. Ok, želja. Ok, spet želja. Svinčnike v crklu. Ok, torej, postavljamo zid. In zdaj, tukaj je uresničitev. In zdaj, jaz imam željo in... Hočem priti do uresničitve, pa naletim na zid. Zdaj, lahko ga razbijem, lahko grem čez, lahko grem pa naokol. Lahko preplezam čez, lahko grem naokol. Zdaj, kaj mislite, kjera pot bi bila najboljša? Jaz pravim, da nobena. Nobena izmed teh ni optimalna, zato ker ne verjamem v to, da se je treba za karkoli v življenju matrati. To so naša stara prepričanja, ki odpadajo in jih ne rabimo več. Ni point tukaj, da se rabimo matrati za nekaj. To, da mi bolj cenimo stvari, za katere se matramo, to je navaden bullshit in jaz to ne verjamem in upam, da tudi vam zbijem to iz glave, ker to ne drži. To nam povzroča same težave, zato ker imamo prepričanje, matrati se moram, ker šele potem cenim. Ne, jaz lahko cenim že zdaj danes s tem, da sem hvaležna za stvari, ki jih imam, in bolj bom hvaležna potem še tudi za druge stvari. Zato to matranje, da pridem do svoje želje, ne rabimo tega. Ok? Kaj pa predstavlja tole? Tole predstavlja naše dvome, pa prepričanje. Prepričanje. Recimo, nisem dovolj dobra, da bi imela to, da bi se mi to uresničilo, tega pa jaz ne moram imeti. Kakorkoli. Torej, to so naši dvomi. In zdaj, mi do te uresničitve res lahko pridemo, tako da preplezamo zid, ga razbijamo, kakorkoli. Mogoče nam ta želja na konc sploh ne bo več to pomembna, ker bomo rekli, koliko sem se mogla matrati za to, pa si bomo rekli, zdaj sem pa res vesela, da to imam, ker sem se rabila toliko matrati, da imamo v resnici, če se vprašamo, je, a bi res šla čez to matranje, zaradi tega, da to dobim, če lahko prijem tudi drugače tja, bi bilo, bi verjetno vsak rekel, ne, nočem se matrati. Torej, zakaj se matramo? Zato, ker ne poznamo drugega načina oziroma ne vemo, kako bi lahko drugače prišli do te naše uresničitve, ki si jo želimo. Ok?
Zdaj pa bom mogoče za še za lažjo predstavo narisala še nekaj, kjer bom čas dala stran, ker načeloma ni pomemben, je samo za lažjo predstavo. Ok? Ta krog predstavlja zdaj, tukaj in zdaj. To je premica in to sem jaz na tej premici. Evo, ful vesela. In zdaj tukaj je moja želja, ker recimo, da je nov avto. Nov avto. Ok? Tukaj pa so moji dvomi. Da bo to malo bolj jasno. Tole, tukaj je tole. Jaz, ko imam uresničeno željo, to predstavlja tole. Tole pa predstavlja moje dvome, moja neuresničena želja. Oziroma moji problemi, problemi do te želje. Ok? In zdaj, kako vem, kje sem? Če ni časa, kako vem, ali sem bližji svoji želji, ali sem dlje stran od svoje želje? To vem tako, da se vprašam, kako se počutam. In tukaj so dobri občutki, tukaj so, ne vem, odlični občutki, ekstaza, karkoli, ni pomembno. Tukaj so slabi občutki, tukaj, ne vem, depresija oziroma kjerikoli slabi občutki, ni pomembno. In zdaj, bližje temu sem, boljši so občutki, bližje temu sem, slabši so občutki in bližje temu sem, dlje stran sem od svoje želje. Ok? Zdaj, kako pa pridemo bližje temu in dlje stran od tega? Enostaven odgovor bi bil tako, ne? Ampak to ni enostaven odgovor, zato bom mogoče bolj opisala, kako, v bistvu je čisto simpel. Torej, imam željo, želja, nov avto, in zdaj, bližje temu bi bilo, recimo, da damo kar točen primer, nov avto, verjamem, da bom lahko dober avto, ne, verjamem, da imam lahko dober avto. Zavarovanje je drago. Vanje je drago. In še 100 drugih stvari, ki jih lahko naložimo, tako kot je. Mislim, da nisem dovolj dober, da imam ta avto, rajš imel kaj slabšega oziroma kakorkoli. To so slabe. Potem, kaj nas pripelje pa bližje do tega. To so pa vsi dobri občutki, torej, dobri občutki, ok, torej vsi ti dobri občutki so pa recimo, ker razmišljam o tem, kaj si želim, kako se želim počutiti v avtu, koliko bo dišel ta avto, kako se bom dobro počutila v avtu, koliko bo dobro, kam šla, kamer hočem, ok, to so pa dobri občutki in te dobri občutki nas pripeljajo bližje temu in to je vsa, vsa umetnost, da kako pridemo do te želje. Ok, obstaja pa tudi, da ta način ne deluje, oziroma, da na tak način ne moramo priti do te želje, zato bom dala tudi rešitev za to. Predvsem zaradi tega, ker vsem to je naravni proces, ampak smo se naučili toliko enih bedarij v tem, da moramo tudi mi včasih iti sami prek sebe, oziroma se nekako pretentati, da lažje pridemo do tega. To je pa drugi način, ker imamo še vedno željo nov avto. Samo da zdaj v tem primeru, pa ne glede na to, koliko razmišljamo o tem, imamo še vedno slabe občutke. No, kjerokoli misel, kjerokoli beseda na to da slabe občutke. In v tem primeru je boljš, da o tem sploh ne razmišljamo. Okay? Zdaj, če imamo to željo, oziroma, ko imamo to željo, to ne pomeni, da rabimo o njej govoriti, razmišljati, karkoli, da se nam uresniči. Ta želja, sploh če je srčna, se nam bo sigurno uresničilo, pa rečemo, da tokrat je. O tem bomo kdaj drugič govorili, ker ima široka tema. Ampak v vsakem primeru rečemo, da to željo, da je to srčna želja.
Zdaj, mogoče neka želja, ki ni srčna, bi bila tudi to, da želim si nov avto, ampak ker ne verjamem, da ga imam, to je na nezavednem procesu, si bom raje želela kolo ali pa slab avto. No in v tem primeru se nam to ne more uresničiti, ker ne glede na to, kako jaz govorim, da hočem ta avto, pa se prepričujem, da se kolo je pa čisto redo, ker avto si ne morem privoščiti, bom vse občutila, da si tega ne želim in se mi to ne bo uresničilo. Zato nikoli ni dober iti en korak nazaj pa si želeti manj, ker se nam to sploh ne bo uresničilo, pa še nesrečni bomo. Point je, da gremo do te želje. Torej, v tem primeru pa najdemo druge stvari, v katerih se dobro počutimo, druge stvari, v katerih govorimo. Pozovemo na to željo in zdaj opisala bom tudi postopek zaradi tega, ker je to mogoče, bo to mogoče malo lažje. Torej, ok, želim si nov avto. Kako se bom počutila v novem avtu? Recimo, da želim se počutiti v novem avtu pomembno, želim se počutiti srečno in svobodno. Ok? Torej, zdaj v drugem koraku pa se vprašam, kaj so tiste stvari, ki mi dajo te iste občutke. To se vprašam zaradi tega, ker te občutki, to so občutki, ki jih bom čutila ob tem avtu, ker mi si v resnici nikoli ne želimo želje, ampak si želimo te občutke. Vedno imamo neke občutke za tem, ki jih dobimo ob tej stvari. To je tisto, kar je pomembno. Ok, no in zdaj, kdaj se počutam svobodno? No, recimo, ko sem v naravi, kdaj sem srečna, pomembna, ko pomagam komu, srečna sem, ko, ne vem, berem. Ok, torej, zdaj imam stvari, ki jih delam, zdaj ne rabim več razmišljati o tej želji, ne rabim več, vse, kar rabim početi, je, da delam te stvari, ki mi dajo te občutke in me pripeljajo do te moje želje. To je vse, kar rabim narediti, mogoče malo daljši način, za takrat, ko je želja večja, oziroma za takrat, ko ne verjamem, da se mi to lahko uresniči. To pa je v bistvu način, ki ga lahko verjamem in to je tudi že dovolj, da nas do tega pripelje. Zdaj, za začetek je mogoče dobro, če začnemo z manjšimi željami, ker se nam velike želje ne bi mogli uresničiti, to zihar ne, ker meni se je že ogromno želje uresničilo in par mehnih stvarih že zelo simpel, take stvari počnem. Ampak zaradi tega, ker če takrat, ko dvomimo oziroma, ko nimamo še dovolj dokazov, gremo na kakšno veliko željo in potem se nam ne uresniči, se zgodi to, da mi dobimo samo potrditev, da aha, to pa ne deluje, zdaj se pa lahko vrnem nazaj k tem poznanjem, k tem težkem načinu in potem tudi okolj govorim, da to ne deluje, ker hočem samo še druge pripričati, da ne deluje, zaradi tega, ker sem v resnici pa failala. Ok? Zato začnemo z manjšimi željami, ne vem, naredimo nekje 5 malih, pa gremo vedno na večje, ko se nam počasi to uresničuje. To je to. Zdaj, če imate še kakšno vprašanje, lahko komentirate spodaj, lahko mi pišete, pa bom probala na vse odgovoriti. In to je to. Se vidimo naslednjič.